Mišmaševci, lepo pozdravljeni. Mesec september je čas, ko naravo obišče tetka jesen. Hkrati pa je to tudi čas, ko se vsi Mišmaševci vračamo med šolske klopi. Ja, morda šola res marsikomu ne diši, vendar pa si lahko začetek novega šolskega leta popestrimo sami. V današnji oddaji bomo pokazali 3 zanimive ideje, s katerimi boste v novo šolsko leto vstopili pripravljeni in organizirani. V studiu že lepo pozdravljam gospod Petro Kulšek iz hiše Generacij Laško, ki bo z nami delila 3 zanimive ideje. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tebi, Mišmaševcem. Z 2. septembrom so se počitnice nekako zaključile. Pa to pomeni, da se morajo Mišmaševci šole bati? Nikakor ne. Pri nas v hiši Generacij smo ravno zaključili te poletne počitnice z otroci in vsi navdušeni pričakujejo z novimi svežimi idejami, svežimi zvezki, urejenimi šolskimi kotički doma in pa seveda torbami, ki so pripravljene za šolo, da gredo, da srečajo svoje stare prijatelje, ki jih morda med počitnicami niso srečali, pa seveda potem sledijo športni dnevi, pa kakšne zanimive teme v šoli, pa seveda prve jesenske počitnice, tako da šola res ne sme biti bav. No in kljub temu, da bo morda sedaj časa nekoliko manj, je prav, da ostajamo ustvarjalni. Pa moramo za kreativno preživeti prosti čas odšteti veliko denarja. Če se prepustimo domišljiji in če smo odprtih oči v svojem domačem okolju, potem zagotovo najdemo kaj, kar lahko iz nečesa, čisto vsakdanjega, naredimo nekaj lepega zase. No, seveda lahko kreativnost prestavimo tudi na šolske potrebščine. Pa morda obstajajo kakšna pravila ali tudi tukaj imamo povsem proste roke? V šoli moramo predvsem upoštevati, kaj želijo učitelji, da naredimo, da so ti naši zvezki in pa delovni zvezki predvsem uporabni, da jih ne zlepimo vse liste skupaj, ampak drugače pa mislim, da se lahko vedno prepuščamo svoji domišljiji in pa seveda tistemu, kar imamo trenutno na razpolago. Zakaj pa je prav, da ustvarjamo tudi doma in ne samo pri likovni vzgoji v šoli? Mislim, da človek, dokler živi, je prav, da vse potencijale, ki jih ima v sebi, da na plano in likovni pouk v šoli je samo 2 uri tedensko, kar je zelo premalo za vse tisto, kar vsak posameznik v sebi skriva. Hkrati pa mislim, da vedno imamo kakšne ideje, ali nam sošolci povedo, ali kje preberemo in zakaj ne bi jih dali na plano. Pa mogoče pol urice v celem tednu je popolnoma dovolj, da smo ustvarjalni tudi na tem področju. No in ker smo v novo šolsko leto že vstopili, najbolje, da tudi midve začneva s prvim izdelkom. Kaj naj čaka danes? Danes naj čaka takšna nepozabljiva sovica. Namreč sovica je simbol učenosti, šole in zato je prav, da nas spremlja tudi celo šolsko leto in dobro je, da imamo včasih pri roki na kakšnem tem kotičku, ki ga imamo doma za šolo, prostor, kjer lahko na hitro zapišemo kakšen pomemben datum, da ne zamudimo kakšne kontrolne naloge ali pa da imamo, ne vem, čez 2 dni športni dan in potem imamo takšen samolepilne lističe, kamor si zapišemo res te pomembne vsebine in je to vsekakor pri nas pri roki. In kaj potrebujemo za izdelavo te sovice? Za sovico potrebujemo en takšen odslužen CD, ki morda je se poškodoval ali pa ga ne potrebujemo več. Dobro je, da Mišmaševci to vprašajo starše, kateri CD lahko uporabijo. Potem seveda eden barvni papir, malo trši, da je kakšne lesene ali pa plastične kljukice in pa seveda škarje, lepilo in pa tudi lahko
obojestransko lepilo ali pa vroče lepilo oziroma silikonsko lepilo, ki ga nanašamo s takšno priročno pištolo. Pa mora biti papir obvezno potiskan, je lahko tudi enobarvn, morda bel, da ga lahko kasneje porišemo? Lahko ga porišete, lahko, če imate kakšne ostanke od likovnega pouka preteklega leta, lahko ta papir uporabljate, lahko je pa tudi navaden bel, pa potem še kaj narišete, ko je končni izdelek narejen. No, tale vroča pištola je res precej vroča. Je bolje, da mišmaševci pri tem koraku za pomoč poprosijo starše? Lahko. Povem pa iz izkušenj, da če smo previdni in vročega lepila, ki pride iz same pištole, se ne dotikamo s prsti, ne pride do kakšnih mehurjev, če pa slučajno pride, pa hitro pod mrzlo vodo ali pa sam mehur zavijamo v alufolijo in opeklina mine. Malo peče, ampak potem je bolje. No, in če se prav spomnim, v naravi najdemo sove v rjavkasto-sivih barvah. Tale najina sovica pa je modra oziroma bodoča sovica bo rožnata. Ja. Zakaj smo se odločili za te barve? Zato, ker jesenski meseci pa zimski meseci hitro pridejo v takšne turobne barve, primanjkuje nam sončne svetlobe in prav je, da imamo skozi celo šolsko leto ene takšne vzpodbude, ene take dobre živahne barve, ki nam dajo dodatno energijo, da potem šolske naloge in pa učenje lažje steče tudi v domačem kotičku. No, tele manjše lesene kljukice so precej prikupne. Kje pa, v kakšnih trgovinah jih lahko mišmaševci kupijo? V trgovinah z ustvarjalnim materialom, lahko pa ste tudi spretni, pa poiščete v čisto teh trgovinah, kamor vsak dan gremo kupovati živila, pa malo na tistem oddelku, kjer so pralni praški in podobne zadeve poiščemo in lahko imamo tudi srečo, namreč zdaj je vse bolj v trendu, da uporabljamo les, ne toliko plastike in tudi te lesene kljukice se že lahko tudi v teh vsakdanjih običajnih trgovinah najdejo. No, tako, o pripomočkih sva povedali dovolj, sedaj pa najbolje, da se kar lotiva izdelave. Ja. Torej, jaz imam že narejen takšen model, ki je v bistvu v velikosti tele CD plošče, ki pa seveda jim moramo še dodati samo ušesa, ki jih ima sova, da lahko tudi sliši, ne samo vidi. Model obrišemo na hrbtni strani papirja. Kadar imamo potiskanega, moramo na to biti malo bolj pozorni. To je za telo. Potem pa še zrišemo krila. Lahko je model, lahko pa prostoročno narišemo takšna malo večja krila, da bo naša sova letela. Upoštevati moramo, da ima sova tako kot mi levo in desno krilo, oziroma mi imamo levo in desno roko. Tako. Potem pa si še zrežete iz navadnega belega papirja malo večje oči in pa malo manjše oči, ki jih ima sovica. Potem vemo, da sove imajo velike oči, tako da nismo varčni pri tem, kako velike očke naredimo. Zenice pa ima potem malo manjše. Tole izrežemo. Prav je, da smo natančni, ne? Ja, natančnost botruje temu, da je potem sam končni izdelek pa res takšen, da nam je všeč tudi takrat, ko imamo kakšen slab dan, ko pridemo iz šole, pa vidimo, da če je natančni izdelek lepo narejen, nam potem kar pričara nasmeh na obrazu. Če pa se nam mudi, pa smo malo površni, pa potem nažalost tudi ne moremo pričakovati, da bo končni izdelek res takšen, da nam bo v veselje. Izdelek lahko naredite zase, lahko pa naredite nekomu, ki ima morda ravno v začetku septembra rojstni dan, pa veste, da mu bo takšnle nepozabljiva sova prav prišla. Res je, se opravičujem, da je tudi sove niso primerne samo za šolarje, ampak tudi za kakšne mamice, atije, babice in dedke.
da imajo na hladilniku, da si napišejo, kaj vse morajo kupiti v trgovini, naprimer. No, seveda pa tudi ne rabimo preveč komplicirati, kot radi rečemo, zaradi tega, ker preprosta sovica tudi izgleda prikupno, kaj ne? Tako. Pomembno je, da se sprostite, zaupate svojim sposobnostim. Domišljija je še vedno zmagala nad vsem. Takole, lahko je sovica ima enakobarvne ta krila, lahko pa takole obrnemo, da majčkan izstopa. Seveda pa ne smemo pri sovi pozabiti še na njen kljun. Oči bomo prilepili. Oči in krila lahko zalepimo kar z navadnim lepilom? Kar z navadnim lepilom. Vse, kar pa lepimo na malo trše predmete, je pa priporočljivo, da se uporabi tako, kot imamo tule lepilno pištolo, ali pa obojestranski lepilni trak, ki je malo močnejši kot navaden. Zdaj, v naših delavnicah v hiši generacij so nekateri otroci naredili tudi sovico, ki škili. Pride tudi zelo prikupna. Sedaj pa, če želimo, da so krila od sovice, da se premikajo, tako kot se tale modra sova premika, da lahko prestavljamo krila, moramo narediti luknjico, uporabimo risalni žebljiček ali pa kakšen ostrejši predmet. V tem primeru priporočam, da pridejo na pomoč starši oziroma starejši bratje in sestre, da naredimo luknjico in vanj damo razcepko. Tudi tukaj pazljivost ne bo odveč, kaj ne? Ne. Malo lahko priteče kakšna kapljica krvi, če smo zelo prijazni do sebe in se piknemo. Takole, eno krilo pa še drugo. Zdaj, če bi bil debelejši papir, bi tudi težje naredili samo tole luknjico, tako da nekaj zelo debel papir ni potreben, kajti sovica takole zadaj izgleda. Krila že letijo, sedaj je pa potrebno, da to sovico prilepimo še na tale CD. Verjetno CD služi tudi večji trdoti. Večja trdota. Hkrati pa, če želimo, je v bistvu že ta sovica lahko končana. Jo lahko že nekomu podarimo, seveda obvezno potrebuje še kljun. Kljun uporabite ostanke papirja, en takšenle trikotnik izrežete. Sove imajo kljunasti nos. Tega lahko tudi prilepimo z navadnim lepilom. Takole. To je to. Sovica je že trda, lahko bi tukaj dali že kar en takšen trakec in bi že lahko obesili, ampak mi želimo, da je nepozabljiva. To pomeni, da je še prostor za samolepilne lističe in pa seveda za pisalo. Eno takšno tršo podlago, lahko tudi debelejši karton, oblečemo v tale papir. Lahko pa tudi sam ta podlago prebarvamo s kakšnimi barvami. Skratka, pravil ni. Pravil ni. Tako kot sem že na začetku, ko smo omenile, bodimo vedno, nekako se prepustimo naši domišljiji, v njej najdemo marsikaj lepega. Včasih smo sami nad seboj presenečeni, kaj vse zmoremo. Lahko kasneje sovico tudi obesimo ali je namenjena le temu, da sloni na pisalni mizi?
Če imamo prostor na steni, je priporočljivo, da jo obesimo. Če želimo, tako kot sem prej rekla, da si damo na hladilnik, na primer, ali pa na kakšno kovinsko površino, nalepimo na ta zadnji del malo močnejši magnet, kajti s CD-jem in pa seveda s temle leseno površino sovica pridobi tudi na svoji teži. Tako da to moramo upoštevati in lahko tudi kar z magnetom v bistvu pritrdimo sovico gor. Zdaj tale del sove pritrdimo na zgornji del tele plošče. Odvisno je, kako velike lističe imamo, takali samolepilni lističi, zadnji del. Nalepimo s tole lepilno pištolo, lahko pa, tako kot sem rekla, prilepimo z obojestranskim lepilnim trakom. Te kljukice so pa res dodatek, če želite, ni potrebno, ampak nekam je treba dati svinčnik, ne? Tako da majčkeno si takole pomirimo, kam bi lahko šel svinčnik. Ponovno samo en del tele kljukice nalepimo in pazimo, da je kljukica nalepljena na vrh. Ob strani še imamo pa takle dodatne tele kljukice, zato da lahko kakšno sporočilo ali pa kakšno karto. Kaj pomembnejšega? Kaj pomembnejšega, kar res ne smemo pozabiti, nalepimo oziroma zataknemo, da potem lahko. Kljukice lahko okrasite z, temu se imenujejo vaši tejpi, takšnimi okrasnimi trakovi, lahko uporabite bleščice, zdaj morda fantovski del ne bo ravno navdušen nad kakšnimi biserčki in bleščicami, to pač veste, komu boste podarili in kaj ima on rad. Pa lahko tudi pobarvate, ker je les. Les je zelo hvaležen za barve, tako da lahko tudi navadne barvice uporabljate ali pa tempare barve. Takole. In jaz mislim, da seveda lahko še in še možnost je, kaj vse lahko še pritrdimo na našo sovico, ampak mislim, da tista najbolj osnovnejša je narejena. Tako. Res sovica izgleda odlično, zelo priročen je tudi svinčnik, ker ravno takrat, ko potrebujemo pisalo, ga ni pri roki. Pri čem pa moramo biti res pozorni, da bo sovica izgledala tako enkratno, kot sta tili dve? Sovica, kljub vsem barvam, je dobro, da izgleda podobno sovici. To pomeni, da ji mora imeti ene takšne špičaste ušesa in pa velike oči ter svoja res čudovita krila. In pa seveda več, ko je barv, bolj je takšna privlačna. Ne pozabimo na tele lesene kljukice, lahko tudi plastične, če ne boste našli lesenih kljukic, in pa seveda lističe, ki jih lahko odlepimo, ko nekaj pomembnega napišemo in prilepimo na tisto pomembno mesto, kamor vemo, da bomo pogledali čez dan in ne bomo pomembnih dogodkov zamudili. Tako, sovica bo ob številnih opravkih in obveznostih zelo priročna, zelo uporaben pa bo tudi kakšen lonček za pisarem. Kako se ga izdela, pa po kratkem glasbenem spotu. Lahko izdavana in jaz, lahko si mečeva obraz. Vse napake za nazaj, kdo je kriv, kdo imel je prav. Lahko obrneva se stran, po lažji poti vsak drugam. Kakor mnogi brez vesti, pokopali so strasti. Za trenutek pogreni, nora misel bit srca.
za trenutek popusti, ko mi rečeš, zmoreva. Na koncu vse prav se obrne, na koncu vse dobro se vrne, na koncu vse, kar šteje, sva jaz in ti. Nisva navada, še vedno znava, še eno sva. Počasi šla bova naprej, počasi boljša kakor prej. S tabo vse preprosto je, s tabo vse izide se, da življenje ogreni, ni me strah, že tukaj si. Vedno zame, za oba, skrili braniš vid srca. Na koncu vse prav se obrne, na koncu vse dobro se vrne, na koncu vse, kar šteje, sva jaz in ti. Nisva navada, še vedno znava, še eno sva. Na koncu vse, kar šteje, sva jaz in ti. Nisva navada, še vedno znava, še eno sva. Nisva navada, še vedno znava, še ljubiva. V novo šolsko leto lahko vstopimo zelo kreativno, zato sva se danes z Mišmašem odločila, da bova ustvarjalna ob Petrini pomoči. Torej, sovico smo že izdelali, velikokrat pa se nam ob opravljanju domače naloge zazdi oziroma zgodi, da obstanemo sredi povsem polne pisalne mize pisal. Kam lahko z njimi? Najlažja varianta je, da če imamo peresnico, da shranimo pisala notri, ampak seveda ponovadi kakšna pisala ostanejo še od preteklih šolskih let, ki ne sodijo v peresnico, tako da je dobro, da na pisalni mizi imamo takšen praktičen lonček, ki ga bomo pa tokrat oblekli v džins oziroma v blago. In kaj vse potrebujemo? Potrebujete kavbojke oziroma džins hlače, ki so že odslužile svojemu namenu. To pomeni, ali so vam premajhne in nimate nikogar, ki bi mu jih podarili naprej, ali pa seveda zelo rade se takšne hlače pri naših aktivnostih, ki je pretrgajo, strgajo, morda kakšna barva pride na njih, ki jo mama na žalost ne more odstraniti več, in če starši
dajo dovoljenje, potem vzamemo takšne hlače oziroma kavbojke, kot jim rečemo, in jih potem lahko uporabno predelamo, mi temu rečemo. Z njimi lahko oblečemo lončke. Lončke so lahko pa različne velikosti, ali so manjše oblike, sem noter bomo spravili kakšne sponke ali pa risalne žebljičke, radirke, ki se zelo rade zgubijo, kakšni manjši šilčki v lončke, kjer so pa kakšni kavni napitki, pa potem lahko spravimo pisala različne velikosti. In pa seveda potem kakšne gumbe, kakšne trakove, ki jih najdemo, ali pa kakšne čipke od kakšnih mogoče oblačil oziroma bluz, ki jih mame zelo rade nosijo, da so okrašene s čipkami, lahko tudi kakšne bleščice, karkoli nekako najdete v svojem domačem prostoru, lahko damo na ta lonček. No, kavboj oziroma džins je zelo kvaliteten material, so zato potrebne kakšne močnejše oziroma boljše škarje? Ja. V hiši Generaciji smo vedno bili optimistični, da s tistimi šolskimi škarjami, ki jih imamo v peresnici, bomo pa lahko prerezali blago, vendar je ne samo džins, ampak tudi blago na splošno ima to lastnost, da ima rad, da se jih reže vedno z istimi škarjami oziroma škarjami, ki si jih nekako damo na stran in rečemo, to so pa samo za blago škarje. Zato seveda, če imate kakšne večje, takšne šiviljske škarje, je seveda dobrodošlo, lahko pa z vašimi škarjami, vendar res, tako kot sem rekla, če so že prevečkrat prerezali kakšen papir, nažalost boste se malo pomučili, ampak tudi gre skozi, no. Tudi če tale džins oziroma blago, s katerim boste oblepili svoj lonček, da je malo na koncu nacefrano, pa če vam je to všeč, prav nič moteče ni, dobi še nekako dodatno vrednost pri samem končnem izdelku. No, in da se ne bova obirali predolgo, najbolje je, da z izdelavo kar začneva. Ja. Pri lončku bodite pozorni, da ko imate takole od teh hlač hlačnico, da ga date na rob te hlačnice, potem pa, ko boste rezali, dajte še polovico velikosti tega lončka pri sami izbiri dolžine samega blaga. Torej, lonček je v dolžini takšneli, mi še damo pa eno takšno približno polovico blaga, bomo še zraven odrezali. Režemo celotno hlačnico. Je malo debelejše, ko režemo dvojno. Potem pa tole hlačnico prerežemo na tem debelejšem delu, ne tukaj, ko je okrasni šiv, ampak na drugi strani hlačnice, po celi dolžini. Trudimo se, da režemo naravnost. Ni pa nič hudega, če nam mogoče škarje uide v svojo smer. Sedaj pa pomerimo, če bo tole blago objelo, kajti vemo, tako ko smo različni ljudje, tako imamo različne široke hlačnice, če bo objel cel lonček. Evo, v našem primeru bo. To pomeni, da si lahko še privoščimo, da tale odvečni šiv, ki je malo debelejši, odrežemo proč. In pri tem projektu ustvarjalnem je pa res priporočljivo, da imamo lepilno pištolo, ker bo zagotovo potem blago na samem lončku tudi se obdržalo. Tako da na samem spodnjem robu nanesemo lepilo, ki je vroče. Naj ne bo na tanko, ampak naj bo kar ena taka debela kačica. In previdno nalepimo blago. Lepilo nanašamo postopoma, ne nanesemo kar naenkrat po celem robu. Ker smo le malo počasnejši, lepilo se pa hitreje ohladi in s tem tudi posuši. Tudi upečemo se lahko hitreje, drži? Nastanejo, jaz vedno rada rečem, čudoviti mehurji.
ki nas potem malo ovirajo pri vsakodnevnih opravilih, zato res previdnost ni odveč. Tega lepila, zdaj, ko ga recimo takole nanašam, to je res močno, močno vroče. To je umetna masa, silikon, in umetne mase nikoli nimajo rade ravno pretirano naše kože, zato so posledice malo boleče in pekoče. Takole pridemo okrog in seveda zadnji del moramo tudi nalepiti, tako da predlagam, da kar po džinsu oziroma blagu. In tako, kot sem rekla, verjetno ste opazili, se ne ravno dotikam tistega dela, tudi če samo blago, če potipamo, je to toplo, tako da tisti, ki mogoče imate malo bolj občutljivo kožo, vas že lahko to zapeče. Potem pa, ko pridemo na konec z blagom, na konec lončka, vidite, tukaj je ta rob lončka, še ta del na notranji strani oblepimo z lepilno pištolo. Zato, da se nam ne bo cefralo. Je pa res, da džins blago je nekako malo elastično, tako da vedno majčkano potegnete blago, da se res dobro oprime površine. Tako, lonček je oblepljen na zunanjem robu, ta notranji del bo pa, oziroma zgornji del pa bo služil za notranjost in ga lepo potlačimo v sam lonček, da bo tudi notranjost lončka imela dekoracijo od blaga. Takole. To je narejeno. Če želite, lahko zalepite, ampak ni potrebno, če ste dovolj dolgo hlačnico odrezali, bo blago samo stalo. Tule še na koncu si malo pomagamo z lepilom, da bo držalo. In potem je lonček narejen. Nekaterim je že všeč kar takle lonček, v katerega lahko gredo pisala. Džins je takšno blago, ki je zelo trpežno, veliko bolj od papirja, tako da nam lahko služi dlje časa. Lahko pa ta lonček dekoriramo. V našem primeru bomo uporabili moder in pa rdeč trak. Lahko ga, če je dovolj dolg, ga kar zavežemo, ampak res pa je, da ob stalni uporabi lahko zleže dol, zato si pomagamo z lepilno pištolo, ponovno nanesemo na blago lepilo in pa prosim res previdno. Lahko si pomagate s kakšno, če ste poleti v vročih dneh radi imeli sladoledne lučke, ki so na teh lesenih palčkah, si lahko s tisto palčko pomagate, da pritisnete ob površino. Je pa res, da malo pa moramo pritisniti, da se trak sprime z lepilom in z blagom. Takole. Bi lahko uporabili tudi kakšne bleščice, omenili smo že čipke. Ja, lahko uporabljate kakšne bleščice, te samolepilne, ki se uporabljajo, če vam je seveda všeč, da se to malo blešči, razni takšni, jaz temu rečem, dragulčki se najdejo različnih barv, različnih oblik in to z veseljem lahko daste na svoj lonček. Resnično lahko date to, kar vas najbolj veseli. Lahko tudi, če je kakšna barvica, ki veste, da jo lahko spogrešite, lahko tudi barvico na zunanjo stran lončka nalepite, če veste, da boste v tem lončku imeli na primer barvice. Tako da ni nič prepovedano. Seveda so pa zelo uporabni tudi gumbi. Tudi gumbe lahko uporabite. Evo, tale trak je pa malo daljši. Bomo ga pa takole privezali, naredili eno mašno, da bo držalo. Lahko, če imate tudi kakšne
like, ne vem kakšne, zdaj smo seveda v šolskem letu, sovice pridejo vedno v ospredje, kakšne sovice nalepite ali pa svoje najljubše risane junake, če imate iz teh čokoladnih jajč, kjer imate tudi potem kakšno figurico. Vse lahko v bistvu res s to priročno lepilno pištolo, kjer je vroče lepilo, tule pa, da potem nam bo še stalo, da ne bo pobegnil ta trakam, še takole prilepimo na lonček in seveda obvezno potem uporabimo ta lonček. Tako, sovica in lonček sta končana, v nadaljevanju pa nas čaka še koledar, zato le ostanite v naši družbi. Vsako skledo ljudi, ko te nervira, resetira skrbi. Poglej na desno, poglej na levo, vse bo dobro, okej. Naj luna te usmeri v pravo smer, ko noč pred temna bo zato. Sreča in ljubezen, pamet in pogum, pesem svojo nosi razjasni naj razum. Ne glej nazaj me, ne glej in gledaj naprej, verjemi vase. Ako ti kdaj ne bo šlo, nasmej se nam vzglas, povej. Vse bo okej, okej, vse bo okej, še enkrat si povej, okej, okej, misli trezno, pozitivno, misli dobro in vse bo okej. Nad obalo na nebo so zvezde vpisane, za vsako željo ena si je spet. Nad obalo, kjer ne puse sanje srečajo, ne glej nazaj, dvigni glavo, glej naprej. Vse bo okej, vse bo okej, še enkrat si povej. Kreativnost je ena izmed najpomembnejših reči, ki jih moramo vzdrževati, zato v današnji vdaji ustvarjamo. Gospa Petra, čaka nas še šolski koledar, zato najbolje, da se kar lotiva izdelave. Ja, šolsko leto traja 10 mesecev. Priporočam, da izberete 10 različnih barvnih listov in nanj ali prostoročno, torej z ravnilom in pa z barvnimi pisali, narišete 4 ali pa 5 tednov, ki jih ima mesec, in pa na zgornjem delu pustite prostor, da napišete, kateri mesec boste imeli v obdelavi. Samo shemo koledarja lahko tudi najdete na spletu, če vtipkate šolski koledar po mesecih in potem vam računalnik da neko predlogo, ki si jo lahko vi natisnete. Potem pa seveda uporabite še flomastre, lahko tudi barvice in pa potem razne, tako kot smo že danes omenjali, bleščice, lesene dodatke, kakšne okraske in pa tale, kot rečemo, vaši tep, ki ima to lastnost, da ga lahko prilepimo na različne površine. Je zelo takšen hvaležen material, pa mogoče naprimer, da se odločimo, da tale rob koledarja prvega lista, ki imamo, da ga okrasimo s temlem lepilnim trakom in pa ga potem zadaj zavihnemo. Naprimer, res tukaj pri vaših šolskih koledarjih, ki so, uporabite domišljijo in tisto, kar vam je najbolj všeč.
Mi imamo tule prazno podlogo, vseh teh 10 listov potem damo na takšno podlago, ki ima na vrhu sponko, kamor potem lahko pripnemo te liste in jih obračamo. Lahko pa naredimo tukaj tudi na vrhu 2 luknjice, povežemo vseh 10 listov z naprimer volno ali pa kakšnim drugim trakom in potem imamo teh 10 listov povezane, da lahko potem obračamo. In prvi mesec je mesec september. Izberemo poljubno barvo in napišemo ime meseca. Pa seveda, ker se šolsko leto prevesi iz enega koledarskega leta v drugo, je dobro, da še napišemo letnico, v našem primeru 2019. Tule zgoraj napišemo imena dnevov v tednu, seveda krajšamo, tako kot imamo na šolskih urnikih, ponedeljek, torek, sreda, četrtek in pa petek, ko je običajno za vse zadnji šolski dan v tednu, potem pa z eno drugo barvo pa napišemo še sobota in nedelja, da vemo, da je to vikend. Potem pa si pomagate z običajnim letnim koledarjem, kdaj se začne 1. september oziroma mesec september se začne z nedeljo, zato vsi mišmašovci odidejo v šolo v ponedeljek 2. septembra in potem napišemo zaporedje dnevov 2., 3., 4., 5., 6. september je petek, vikend pa seveda že spet z drugo barvo, da nekako označimo, da je pa drugačen in potem vse do konca. Tako tudi ta koledar ni nič zahtevnega, zato se ga mišmaševci lahko lotijo. Gospa Petra, najlepša hvala za današnji obisk v studiu in za vse kreativne ideje. Hvala vam. Mišmaševci, z nekaj truda lahko popestrite svoj prosti čas kljub šolskim obveznostim. In kljub temu, da šola res ni šala, morate ostati kreativni, ustvarjalni in polni idej. Imejte se lepo do prihodnjega petka.